Pozdravljeni v 25. epizodi. Danes se bomo končno odpravili na boss fight, imamo že skoraj vse ready, manjka nam še sam krempel od Alfa Zmaja. By the way, tole platformo sem malo povečal. Tle na Eke nisem dal zdaj rožic za obrambo, ampak sem dal kar tale dva tekreksa tle prohod. Tako da, če nas bi kaj napadal, bota tale dva poskrbela. Zdaj pa najprej bi še jaz tele rekse za boss fight ven vrgo, da pogledamo, če še treba dati kjermo kak level. Potem se mu pa odpravili ubiti še Alfa Zmaja, da dobimo tist krempel, da lahko zaštartamo bossa. Tega Alfa Zmaja se najdu pa pri vulkanu. Ko sem pa iskal Alfa Zmaja, se najdu še pa v bistvu enega Gigantosaurusa, pa še Titanuta. Mogoče bomo šli potem v naslednjem delu domačiti enega od teh dveh. Bomo še videli, če se sploh še tam. To je to, tole je naša vojska. Smo jih postavili malo vrsto. Jaz sam na hit pogledam, če je kjer bo treba dati še kak level. Pogledamo malo statse skupaj. Vsi tile reksi imajo 40.000 helta. Mele damage pa okoli 1700, eni malo manj, eni malo več. Tako da upam, da bojo. Vsaj za gamo bi mogli biti dosti dobri. Pol jih bomo še pa zlevelali. Tega Alfa Zmaja bom šel kar s temljem Griffinom ubiti. Ker lahko iz Griffina dol tudi strelamo s puško. Tako da nam bo malo lajšal zadeve. No, če jaz grem do vulkana, pa se vidimo, ko bom tam blizu. Tle malo severno od vulkana, na 49.62, sem najdel Gigo. Tale je level 50, to bomo šli verjetno v naslednjem delu odomačiti. Zdaj grem pa še na jug od tega vulkana, kjer sem najdel Alfa Wyverna in Titanozaura. Vam še to pokažem. Potem sem pa tle južno od tega vulkana, na 59.60, najdel Titanozaura. To je tale velik stvar. Je še večji od Brontozaura, ampak je zelo težek za domačiti, sploh če si solo. Ampak ga bomo vseeno probali, mogoče ne v naslednjem delu, ampak kar kmalu. Zdaj gremo še pa do Alfa Wyverna in pa še malo bolj na jugu. Evo in sem tudi končno najdel tegale Alfa Wyverna. Ga je malo težko opaziti le med drevesim, sploh ko se fajta z drugimi živalmi. Pa ne sveti se tako rdeč, ko ostale alfa živali. Tako da, to je to, zdaj ga moramo še samo ubiti. Si bom malo zaletal zdaj z Griffinom, pa ga bom probal udariti. Če ga bomo trofili. Ok, enkrat smo ga. Mogoče je zelo glih cool, ko se fajta z drugo živaljo. In nas mogoče niti ne bo napadal. Čeprav ok, zdaj gre za nami. Tle se mu malo maknemo. Pa ga mogoče malo s shotgunom strelam. Tudi se je ukrval, ok, je že tudi padel, super. O ne. Se nas pa začeli raptori napadati. Mislim, da ga je tudi kar pojedo. Poglejmo na sebe. Ok, imamo ta krempel. Zgleda, ko ga ubijemo, dobimo to kar na sebe. Pa dobili smo še en skin za rokavičke. Wyvern Glove skin. Bomo kar sprobali malo. Da vidimo, kako zgledajo te rokavičke. No, kar cool. Bomo to postili zaenkrat. Ok, to je to. Zdaj se pa jaz odpravim domov. Spakiram vse rekse, prašiča, jutiranosaurusa pa deinonikuse. Pogremo pa do onega obeliska in gremo na boss fight. Takole, in smo doma. Zdaj pa tele pospravimo v kugljice. Pa tlele imamo še tega le prašiča.
sem ga že tudi nafilil z mesom, tako da bo lahko hilo živali, zdravo. Tako da bom vzel kar enega Argija. Takole, zagrabim še tega le prašiča, pa gremo do obeliska. Takole, in smo pri tem obelisku, kjer bomo spavnali bosa. Tega le prašiča dan kar tlene na sredino. Takle nekog Argija zaenkrat kar sem le parkiram. Pa damo tole napravo noter vse potrebne stvari. Torej, tehle 5 artefaktov, 5 kremplov, 10 primal kristalov in tale krempl. In se nam je že tlele obarval zeleno, lahko zalaufamo bossa. Ampak najprej moramo še vržiti ven tele živali. Zdaj tele dajnoniku se bomo tudi probali čim bolj na sredino dati. Še enega. Tole. Pa damo jutja še tle zraven. Zdaj pa okoli namečemo rekse. Upam, da spravimo vse noter. Takole nekog. Vse sem zgužval na tole platformo. Upam, da imamo vse not. Eni malo češtrlijo. Upam, da vse not potegne. Bomo videli. Zdaj pa gremo sam še do tele naprave. In zalaufamo bossa. Evo. In se je že zalaufil, jaz grem še sam na jutja na hitr nazaj. Tle zgleda, kot da so vsi noter v kugli. Tako da bi mogli vse potegnati, upam. To. Zdaj pa začnem kar buffati svoje rekse. Zato, da bojo 25% močnejši. Evo, že imajo buffe. To je to, nas že vleče v boss fight. Malo sem stakan ven v reksu očitno. Nič, dejmo jih tjale malo na stran. Pejte vsi reksi semle. Jaz pa vzamem jutija, če ga bomo najdli. Kje si juti? Ah, laufo je tja, super. Ni glih, ampak... bomo videli. Kar vsi na kraljico. Takole. Jaz bom probal pa jutja sam ven dobiti. Juti, kje si? O, pa še tule imamo ene par reksov, ko ne sodelujejo glih najbolj. Mislim pa, da nam gre kar dober. Nekje četrtino smo že vzeli. Tako da to je to. Jaz grem zdaj na tega jutija. Evo reksi, zdaj pa kar dalje. Jaz jih bom pa kar naprej buffil. Takole. Zdaj najprej, da malo tele zmaje okoli pobijejo. Tale kraljica je šla pa v zrak, tako da jo reksi ne dosežejo. Je najboljša varianta, da gremo kar tlele v kot. Pridite, reksi. Takole. Spet požvižgam, da bojo neutralni. Evo, zdaj bi pa naj tlele tale kraljica dajvala v nas, nas napadala. Reksi bi jo pomogli griziti. Evo, že napada. Nekaj jo grizejo. Zdaj, ko jo bo določeno število HP-ja vzeli, bo šla spet ona malo počivati. Malo se slabo vidi tle v tem kotu. Na probe takle. Tako, tako, grizte jo. Številk se ne vidi zelo trenutno, ker imam ožgan tale Alt key, key mode, da lažje vidim tole kraljico. Ok, mislim, da je šla počivati, same zelene številke. Reksi, premaknite se malo naprej. Smo malo zgužvali tle noter. Evo, zdaj pa kar kraljico naprej.
Jaz jih pa še malo nabafam. Smo jih že pa tudi vzeli polovico, tako da gre kar dober. Tako ker vidim, rekse niso fejs poškodovani. O ne, prašič nam pa nič ne pomaga. Grem jaz po prašiča. Oj ti, prid sem. Ok, kraljica spet leti, tako da jaz grem spet v tale kot. Prite, reksi. Takole, zdaj jo pa tle počakamo. Griste jo. O ne, mene je začopatla. Ok. Zaenkrat še vsi reksi živijo, tudi mislim, da vsi dejnani, ko si tisti sem pričakoval, da bo kjer umrl, imajo malo manj HP, ampak zgleda še živijo. Dajmo še malo buffat. Dejte jo. Ja, prašič, tak ne vem, če nam kaj veliko pomaga, sem jo pozabil dati, da jih passively heala, ampak kakor vidimo, itak nijamo nekih težav. Kje pa sploh je kraljica? Ja, tam ne. Je pa že tudi cela boga. Gremo še enkrat v kot. Pridite, reksi. Somo si. Tako ja. Samo si. Kraljica je pa mislim, da že čist boga, ja, je že cela krvava. HP ima še čist malo. Tako da bo vsak čas konc. Še malo. To je to, evo, kraljica je padla. Yeah, to reksi. Zdaj pa jaz sem tukaj nekog dol pridem, se zgužvam ven, pa jo gremo še malo pogledat. Evo, to je to, da vidim. Dobili smo 40 elementala, tole glavo, zastavo, pa odkrenim so se nam en grami. To je to, kraljice ni več. Malo si še tale biom pogledamo, njeno domovanje na hiter. Tule ima eno veliko gnezdo. Imamo še 18 sekund, pa nas bo pa ven vrgl. Gremo njeno gnezdo na hit pogledat, kot vidite je full huge. Tule ona sedi in veli jajca. Tak da, to je to, zmagali smo. Zdaj smo pa nazaj teleportali. To je to, odžvižgam. Jih pospravim v kugljice, pa grem domov. Tega le reksa še pogledam, koliko je zgubo energije. Od 40 jurjev je zgubo ene 3 jurje, tako da še ima 37. Tole kraljico gamo smo z lahkoto premagali. Bomo videli, kako bo ta težje dve. Takole, in smo doma. Na hit pogledamo, kaj se nam je kaj tle odteka odprl. Da čist dol. Odprl se nam je tek replicator. V njem kraftamo vse tek stvari, tako da moramo najprej to narediti. Ampak itak nijemo dosti elementala, niti black pearlsov, tako da jaz bom to do naslednjič naredil. Da lahko testiramo tek stvari. Pa od bossa smo dobili še tole zastavo. Jo bom tle le nekam postavil, kar tle zran WC recimo. To, prva zastava. Njeno glavo bom pa izobesil tle nad vrati, pred vhodna vrata v dom. Takole, evo. In imamo prvo glavo od boss fighta. Na vsako stran še pride po ena, torej beta in alfa. Pa dobili smo še nekaj imen za dinozaure. Prvi, ko je dal ime Jutiju, je bil Videks in je rekel, da bi mu dali ime Zobek. Prvi, ko je dal ime Deinonychusu, je bil Jakob Juk in je rekel, da bi mu dali ime Kiki Riki Evo Maslo.
Imamo še pa tri imena za Dodote. Prvi je bil Tilen Zavolovšek in je rekel, da bi mu bilo ime Little Hoodie. Drugi je bil Luka of the Sea Slow in je rekel, da bi mu dali ime Linko Lenart. Ime, ko sem ga pa jaz zbral iz komentov, je pa Anže Noč. Rekel, če bi lahko Dodoto ime Bajsi. Pa gremo še na shoutoute. Danes smo imeli kar velik večjih kanalov, ko ste želeli, da jih omenim. Ampak sem to število omejil na 5. Vas bom pa seveda vse omenil. Tole je Lana, Bejč, Lan Rumeš, GA2 Gaming, Gašper Benčina, Jon Pečar Anželak, Galter Plan Jezernik, Gamerboy, Žiga Miga, Sniper King Slo, Burito, Teo, Anže Špilak, Mr. Fox, Samo Pavlič, Controller King, Tjan Gal, Titko, Filip Ješ, Nik Mandel, Ena Borovnica, Jaka Lorbek, potem si pa baje še cela šola želi, da omenimo kanal Saškulina. Zdaj imamo še pa par večjih kanalov. Tole je Komotar Minuta, Citroen, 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 Krajner, Sorry, I didn't see you there. Tilen TV, Zdravo, kako pa zabi me? Dinoti, Kaj je zdaj folk, evo mene pa? 250, Crash 250. To bo tudi vse za to epizodo, za konec pa samo še to. Ena jabka na dan, odžene zdravnika stran. Adio.